Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. Odločitev za študij oziroma poklicna odločitev je ena najpomembnejših, saj začrta posameznikovo življenje v času izobraževanja in na kasnejši poklicni poti. Da bo morda odločitev lažja, bomo podrobneje spoznali Fakulteto za energetiko Univerze v Mariboru, ki ima sedež v Krškem. Z nami je vršilec dolžnosti dekana, izredni profesor dr. Sebastijan Seme. Lepo pozdravljeni in seveda dobrodošli. Lepo pozdravljeni. Študij zdaj že nekaj časa poteka nadaljavo. Kako ste se pripravili nanj in kako pravzaprav poteka? Ja, res je, študij poteka že od konca oktobra nadaljavo. Na Fakulteti za energetiko smo se na študij nadaljavo pripravljali že tudi med poletnim izpitnim obdobjem, tako da smo bili pripravljeni in študij na naši fakulteti je potekal v celoti nadaljavo. Izvedene so bile tudi vse laboratorijske in avditorne vaje nadaljavo. S tem, da smo seveda vse vsebine, ki bi jih drugače študenti poslušali v laboratorijih, kjer bi sodelovali pri sami izvedbi vaj, nekako posneli v živo. Študentje so vse to videli preko računalnikov in na tak način sodelovali tudi pri samih laboratorijskih vajah. Nenazadnje naj povem, da smo sedaj že v zimskem izpitnem obdobju, tako da študenti že opravljajo v bistvu tudi izpite nadaljavo. Kako pa to poteka? Ja, izpiti nadaljavo potekajo na način, da seveda morajo študenti imeti vključene kamere, zvok, potem imamo na drugi strani asistente, visokošolske učitelje, ki seveda to njihovo pisni del ali ustni del izpita spremljajo in seveda potem na podlagi tega ocenijo njihovo uspešnost na samem izpitu. Fakulteta sicer izvaja 2 dodiplomska študijska programa, visokošolski in univerzitetni, ter 2 podiplomska, magistrski in doktorski, smer energetika. Ja, naj povem, da dejansko Fakulteta za energetiko ima, tako mi temu rečemo, celotno vertikalo študija. Tako prvostopenjsko, drugostopenjsko in za tiste najbolj uspešne še potem doktorski študijski program. Na prvi stopnji, kot ste omenili, izvajamo visokošolski strokovni študijski program in univerzitetni študijski program. Oba trajata 3 leta, ovrednotena sta z 180 kreditnimi točkami. Potem na magistrskem študijskem programu, ki traja 2 leti z 120 kreditnimi točkami in seveda potem doktorski, ki je prav tako 3 leta in potem dobijo naziv doktor znanosti. Če tukaj dopolnim, na prvi stopnji dobijo naziv diplomiran inženir energetike, smer VS oziroma UNI, potem pa lahko nadaljujejo na magistrskem študijskem programu. In katera znanja pridobijo študenti, ki se odločijo za študij na Fakulteti za energetiko? Ja, energetika je, temu lahko rečemo, interdisciplinarna veda. Dejansko, če skušam zelo preprosto oziroma v grobem povedati, dobijo znanja z področja elektroenergetike, strojne energetike, jedrske energetike in seveda potem še nekaj splošnih znanj oziroma splošnih ved. Če mogoče tukaj nadaljujem, z področja elektroenergetike spoznajo študenti vse od same proizvodnje, potem prenosa, distribucije, dobave električne energije. Na drugi strani v okviru strojne energetike spoznajo vse, bomo temu rekli, naprave za proizvodnjo energije, torej vse strojne komponente z področja energetike. Pri jedrski energetiki se srečajo z jedrsko energetiko, pri splošnih vedah pa seveda pač splošne vede z področja naravoslovja. Študij se izvaja v okoljih, kjer je omogočen neposreden stik študentov z velikimi energetskimi sistemi, torej v Krškem in tudi v Velenju. Ja, v bistvu je bila to zelo, zelo modra odločitev države, torej Republike Slovenije in seveda lokalnih skupnosti, da so umestili Fakulteto za energetiko v ta 2 največja energetska bazena v Sloveniji. Se namreč ravno tu prednost teh tako imenovanih dislociranih fakultet, da razvijajo to svojo panogo tam, kjer pač seveda je razvojni potencial tega področja. Tako kot je tukaj, kot ste omenili, v Krškem energetika, v Velenju energetika. Torej je smiselno, da se seveda študentje izobražujejo dejansko tukaj v tem lokalnem okolju.
No, v letu 2015 ste pridobili Inštitut za energetiko z 9 laboratoriji. S katerimi dejavnostmi se inštitut ukvarja? Ja, če naredim malo, mogoče grem še korak nazaj. Fakulteta za energetiko se je ustanovila leta 2008. V bistvu je sedaj to njeno 13. leto vpisa v študijske programe. Kot vidimo, smo tudi v vmesnem času imeli finančno krizo in pač tudi zdaj seveda prihaja ta družbena kriza oziroma zdravstvena kriza. Je fakulteta kljub temu v teh 13 letih že dejansko delala napredke z tem, da je zgradila Inštitut za energetiko. Opremila ga je z raziskovalno in laboratorijsko opremo v vrednosti več kot 5 milijonov evrov, kjer imajo sedaj seveda ti študentje, tudi raziskovalci, visokošolski učitelji, možnost upravljanja vseh svojih raziskovalnih del, laboratorijskih vaj, potem zaključnih del. In nekako smo s tem dejansko že pokrili ta potencial razvoja fakultete za energetiko. No, da omenim, s čim se posamezni laboratoriji ukvarjajo. V bistvu, kot ste rekli, ja, imamo 9 laboratorijev, delujejo na področju električnih strojev, na področju hidroenergetike, na področju vetrne energetike, termoenergetike, področju dejansko vseh vidikov materialov, pretvorbe energije, tudi jedrski laboratorij je umeščen v prostore Inštituta za energetiko. Zunaj, če ste videli oziroma kot ste lahko videli, imamo tudi park obnovljivih virov, torej dejansko res pokrivamo v bistvu celotno področje energetike. No, in preko Inštituta za energetiko pa sodelujete tudi z gospodarstvom. Na kakšen način se povezujete? Ja, nekako je raziskovalna dejavnost povezana medsebojno z izobraževalno dejavnostjo in tudi obratno. Če želimo imeti dober izobraževalni sistem, moramo imeti tudi dober raziskovalni sistem. Raziskovalni sistem pa lahko imamo dober, če seveda sodelujemo z gospodarstvom. Zato se seveda naši raziskovalci povezujejo tako z lokalnim gospodarstvom, sodelujejo tudi seveda pri različnih mednarodnih projektih, evropskih projektih, razpisujemo se na različne projekte v okviru Javne agencije Republike Slovenije za raziskovanje. Tako da tukaj je ta sinergija medsebojna. No, ampak tudi v pedagoški proces Fakultete za energetiko je vključeno veliko število zunanjih sodelavcev iz gospodarstva. Na kakšen način? Ja, naj povem, dejansko vse skupaj zaposlenih. Fakulteta za energetiko je relativno, kot sem omenil, mlada fakulteta, relativno majhna fakulteta. Vse skupaj ima zaposlenih nekaj čez 30 delavcev, sodelavcev. Od tega je 20 pedagoških delavcev in potem seveda ostalo tudi referat, strokovne službe in drugi delavci. No, seveda vseh teh disciplin ne moramo pokriti z notranjim kadrom, zato imamo seveda sodelavce, ki prihajajo iz gospodarstva oziroma drugih fakultet znotraj Univerze v Mariboru ali širše. Tako da z njimi sodelujemo na način, da seveda predavajo tiste predmete, ki so seveda nekako bolj specifične za neko področje. Tu govorim predvsem o jedrskih predmetih oziroma predmetih z področja jedrske energetike. Omenili ste tudi, da sodelujete z nekaterimi fakultetami Univerze v Mariboru. S katerimi konkretneje? Ja, lahko povem, da dejansko sodelujemo z vsemi tehničnimi fakultetami, ki so v sklopu Univerze v Mariboru. Tudi, kot sem omenil, na način ali medsebojnega sodelovanja, izmenjave visokošolskih učiteljev, tako iz naše strani na njihovo, kot na njihovo iz našo stran, ali v okviru različnih projektov, kjer seveda delujemo kot univerza medsebojno skupaj. Predlagam, da v nadaljevanju pogledamo, kakšne so izkušnje študentov v študiju na Fakulteti za energetiko. Zakaj ste se odločili za študij? Ja, primarno zaradi samega programa, ker je pač področje energetike kar aktualno in tudi pomembno za sam razvoj države. In po mojem mnenju je pač ta študij tako zelo širok in omogoča študentu res razvoj na zelo širokem področju študija. Kot drugo pa pač zagotovo zaposljivost, saj so naši diplomanti in magistranti
zelo zaposljivi po končanem študiju. Eden glavnih razlogov je definitivno široko področje znanja. Pokriva vse od strojništva do elektrotehnike pa do računalništva. S tem znanjem je tudi omogočeno veliko poklicev. Mi imamo vse od ogrevanja hiš do elektrarn, distribucije energije. Pri samem poteku študija mi je zelo všeč veliko število laboratorijskih vaj. Zdaj poteka nadaljavo, ampak še vedno nemoteno. Spoznamo veliko opreme in pristopov, katerih uporabljajo v gospodarstvu. In ker je fakulteta relativno manjša, je veliko osebnega stika s profesorji in asistenti, ki so razpoložljivi večino časa za kakšne dodatne razlage, pomoč ali pa kakršnakoli druga vprašanja. Prednost pa je tudi urnik, ki ni razporejen čez dan, ampak je lepo popoldne ali pa dopoldne in nam omogoča tudi več prostega časa. Zagotovo je prvotno najbolj dobra stvar na naši fakulteti Inštitut za energetiko, pred katerim tudi stojimo, saj imamo v laboratorijih ogromno dobre opreme in se lahko potem na laboratorijskih vajah študenti neposredno soočamo z nekim meritvam in delom z opremo in to omogoča praktično znanje, ki nam bo koristno v bodočem karieri. Ja, kot drugo pa se mi zdi tudi, da ta bolj individualni osebni pristop med profesorji in študenti. Smo le malo manjša fakulteta in je potem to lažje izvedljivo. So pa vedno profesorji nam na voljo za pomoč, določene usmeritve in res zelo dobro sodelujemo. Tako študentom nudite tudi izmenjavo v okviru projekta oziroma programa Erasmus. Ja, Univerza v Mariboru ima zelo dobro organizirano pisarno za mednarodno izmenjavo in sodelovanje, kjer vsem fakultetam na univerzi nudijo pomoč pri organiziranju mednarodne izmenjave študentov, kot tudi zaposlenih. Študenti se za izmenjavo odločajo predvsem v višjih letnikih, z namenom seveda, da opravijo določene študijske obveznosti, torej določene izpite, ali pa mogoče del praktičnega izobraževanja ali pa tudi mogoče del zaključnega dela. Imamo pa tudi v drugi smeri, torej prihajajo dejansko študenti iz tujine k nam na izmenjavo, kjer seveda določene predmete potem tudi tukaj upravijo. Sodelujete z več fakultetami oziroma univerzami po Evropi, koliko fakultet je to? Ja, dejansko seveda vse te izmenjave morajo potekati s prej podpisanimi bilateralnimi sporazumi. Fakulteta za energetiko ima podpisanih nekje več kot 10 sporazumov, tako tukaj z sosednjimi državami, kot potem širše po celotni Evropi. Seveda iz področja energetike in potem tudi nudimo tem našim študentem, da izberejo možnost izmenjave v teh državah. No, prej ste omenili, da preko programa Erasmus nudite tudi praktično usposabljanje v tujini. Kakšen je namen oziroma kakšni so cilji? Ja, dejansko v okviru prvostopenjskega visokošolskega študijskega programa v Sloveniji, torej na Fakulteti za energetiko, imajo študentje v zadnjem letniku, v poletnem semestru praktično usposabljanje. No, to praktično usposabljanje lahko upravljajo v podjetjih v lokalnem okolju oziroma tukaj po Sloveniji, kjer seveda, vkolikor sami nimajo možnosti oziroma niso iznajdljivi in se ne morejo dogovoriti s podjetjem, lahko mi ponudimo to možnost sodelovanja, imamo podpisane sporazume z določenimi podjetji. Lahko pa grejo to praktično usposabljanje upravljati tudi v tujino, v kakšno podjetje v tujini ali pa tudi na kakšno raziskovalno inštitucijo v tujini, kjer seveda pa potem dobijo dejansko te mednarodne izkušnje izmenjave in potem praktičnega usposabljanja. Kakšne pa so zaposlitvene možnosti vaših študentov? Zaposlitvene možnosti naših študentov so zelo velike. Na Fakulteti za energetiko vsako leto v okviru alumni kluba izvajamo anketo zaposljivosti naših bivših študentov, torej že, ki so dejansko pri nas zaključili študij. In ankete kažejo, da dejansko preko 95% vseh diplomantov je zaposlenih. Tukaj lahko poudarim, da je kar 90% teh, ki je zaposlenih na področju energetike. To je seveda zelo spodbudno, saj namreč verjetno je želja vsakega študenta oziroma vsakega, ki nekako se odloči za študij, da se potem zaposli na področju, za katerega je se izobraževal. Lahko povem še tudi,
to, da dejansko smo po analizi ugotovili, da kar dobra polovica se zaposli že v času študija. No in potem po končanju študija se jih zaposli v prvih 3 mesecih še približno 1/4, vsi ostali pa nekje do konca oziroma v roku 1 leta po končanju študija. Tako da na področju energetike je zaposljivost zelo visoka in seveda, ko tudi gospodarske družbe kažejo dejansko povpraševanje veliko. In v katerih panogah se lahko zaposlijo diplomanti s pridobljenim znanjem na vaši fakulteti, ker gre za specifična znanja? Ja, res je, ne? Kot smo omenili, je energetika interdisciplinarno področje študija, znanja so specifična, zaposlijo se lahko v vseh dejansko gospodarskih družbah ali podjetjih, ki se ukvarjajo z energetiko. To lahko rečemo, da so skoraj vse družbe, ki imajo energetiko. Torej, povsod je potrebna neka skrb za energetski menedžment, potem tudi lahko se zaposlijo v podjetjih, ki se ukvarjajo s trgovanjem z energenti, lahko se zaposlijo v podjetjih, ki dejansko nekako, ki se ukvarjajo s proizvodnjo energije. Tako da tu so možnosti zelo, zelo velike. Pred vrati so informativni dnevi, ki pa bodo zaradi vsem znanih razmer letos potekali na daljavo. Kako jih boste izpeljali? Ja, informativni dnevi bodo letos potekali 12. in 13. februarja, torej v petek in soboto. Potekali bodo ob istih urah, kot je to potekalo v preteklih letih, torej ob 10. uri dopoldan in ob 15. uri popoldan. Res, da je ta razlika, da bo letos to potekalo virtualno, torej na daljavo. Na Fakulteti za energetiko smo se že pripravili za samo izvedbo informativnih dni. Kreirali so že tudi dogodki, kjer lahko seveda potem na dan dogodka študenti oziroma zainteresirani dijaki potem kliknejo, ni potrebne nobene prijave preko uporabniškega imena, torej je prosto dostopno. No in ob napovedanih urah bomo dejansko v živo izvedli predstavitev Fakultete za energetiko, torej predstavitev študijskih programov, potem določene prednosti, ki jih lahko dejansko v sklopu študija na Fakulteti za energetiko dijaki oziroma študenti pridobijo, potem prijavno-vpisni postopek, tako da bodo dobili vse potrebne informacije, kot da bi bili dejansko v živo. No, nazadnje, če bodo pa želeli oziroma bomo pa seveda organizirali virtualni sprehod po prostorih Inštituta za energetiko, kjer si bodo pogledali laboratorije, učilnice in druge prostore, kjer bodo seveda ob vpisu na Fakulteto za energetiko tudi lahko uspešno študirali. Koliko imate razpisanih mest za naslednje študijsko leto? Za prvostopenjske študijske programe imamo skupaj razpisanih 140 vpisnih mest. Tukaj so tudi všteta vpisna mesta za tujce. Za Slovence je teh vpisnih mest nekaj manj kot 100. Vse skupaj pa se na Fakulteto za energetiko prijavi malo manj kot 100 študentov. Tako da smo približno, če lahko tako rečem, v procentih, če gledamo samo slovenske študente, nekje 70-80% zapolnjeni oziroma imamo vpisanih mest. Za konec, kakšni so cilji oziroma smeri razvoja Fakultete za energetiko? Fakulteta za energetiko si je dejansko postavila vizijo in cilje že ob sami ustanovitvi. Postati želimo oziroma že se približujemo temu, da bomo najboljša fakulteta z področja energetike v jugovzhodni Evropi. Imamo nastavljene že smele cilje za naprej. Kot smo se seveda že pogovarjali, dejansko smo v tem času izgradili Inštitut za energetiko. Sedaj seveda že načrtujemo nove projekte. Želimo na Inštitutu za energetiko dograditi laboratorijske in raziskovalne ter pedagoške prostore, tako da bomo dejansko lahko izvajali študij v celoti in seveda že razmišljamo v smeri, kaj se bo dogajalo na področju energetike v prihodnosti, v naslednjih 10 letih in tudi prilagoditi naše študijske programe
tem razmeram. No, tako s temi cilji pa tudi zaključujeva današnji pogovor. Upam, da sva komu olajšala odločitev pri izbiri nadaljne poti. Zahvaljujem se vam za obisk v studiu. Hvala. Vam, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, pa hvala za pozornost in nasvidenje.